A to je pozaj. Ne, pol pa še vodu. Ne, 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 srečno. Hvala, res, za solidarnost, ne za solidarnost, za pozornost, to je res. V bistvu, vi ste že praktično od prvega dneva na terenu, mislim, tako ocenjujete razsežnost te... Pete jih pogledat, ker ne dajo, kako kariero. V kolikem času je sploh možno to sanirati, isto glede na to, kar smo danes videli? Prvič gre dejansko za katastrofo nacionalnih razsežnosti, zato držimo skupaj. Drugič, za razliko od prejšnjih katastrof, ko je vedno primankovalo denarja in smo za poplave leta 90 tukaj, mislim, da dve soboti solidarnostno delali, je zdaj denarja dovolj. V skladu za okrevanje so milijarde, preusmerimo jih v obnovo in nihče ne bo ostal brez pomoči. Hvala lepa. Просто за капусту, что ты написала.